vsakodnevno se srečujem z milijardo tehničnimi težavami, ki jih poskušamo sprotom reševati. Pri neki predstavi smo imeli problem z vranskimi lučmi, katere nismo mogli ugasniti. Kasneje smo ugotovili, da je bil problem v brezžičnem mikrofonu na odru, kateri je deloval na isti frekvenci kot dvoranske luči. Ena izmed najtežjih stvari pri promociji, pri promoviranju naših vsebin je meni osebno ta, da se moram včasih odločiti za prioritete, torej da nek dogodek spustim naprej, da mu damo več teže in da nekega drugega zaradi stiske v medijskem prostoru, predvsem časovne stiske, ki jo imamo na razpolago, da ga zanemarimo oziroma da ga bolj postransko predstavimo. Zavedati pa se je treba tega, da človek prav vse, kar sproducira, rad poudari in da rad to ponudi čim širši publiki. V kulturnem domu bi rada povedala, da smo fajna ekipa, kadar je treba stisniti zobe, stisnemo in delamo 100 na uro vsi. Znamo pa tudi na koncu uspeh proslaviti. Največkrat otroci pozabljajo rokavičke, kape, kakšno majčko, odrasli pa radi pozabimo, dežnike, je tu i za očala, je tudi očala. Seveda, tudi denarnice se je zgodilo, da smo že dobili, tako da smo to uregirali in dali na blagajno, da potem so ljudje dobili svoje stvari nazaj. Ja, predvsem pri filmu mi je zelo veliko veselje to, da lahko izbiram pravzaprav po svoji želji. Da izbiram filme izmed naslovov, ki jih ponujajo na način, da najprej seveda pregledam trailerje in sinopsi se preberem, ampak tam, kjer me te vsebine navdušijo, je tisto vodilo, da potem nadaljujem z raziskovanjem in filme potem umeščam na naš program. Sem kot mlada kustosinja odšla na Ministrstvo za kulturo predstaviti program Mestne galerije Nova Gorica. So me tam zelo pozorno poslušali in na koncu izjavili, da sploh niso vedeli, da Nova Gorica ima mestno galerijo. Danes verjetno kaj takega se mi ne bi zgodilo. V vseh teh letih smo opravili dragoceno poslanstvo zagotavljanja razvoja različnih umetniških zvrsti. Spodbujali smo ustvarjalnost, promovirali slovensko umetnost, mlade goriške in slovenske ustvarjalce, vzgajali mlado občinstvo in s tem na nek način bogatili duhovni in kulturni utrip v našem mestu. In v vseh teh letih smo v naši koncertni hiši gostili celo vrsto priznanih orkestrov, vrhunskih domačih in tujih solistov, ter tako ponesli glas o Novi Gorici kot o pomembnem žarišču glasbene kulture, tako v slovenski kot širši mednarodni prostor.
Če sem kdaj pozabila, da sem direktorica kulturnega doma Nova Gorica, je bilo zagotovo takrat, ko sem na velikem odru pred klavirjem zagledala slovitega Iva Pogoreliča. Njegova glasba me je preprosto odpeljala nekam daleč stran. Skrivnost je v tem, ne, kako se lahko predaš klavirju. To je ljubezen do klavirja, do glasbe. In bistvo je to, da vedno, ko začneš, pa ko delaš, da si sproščen. Ker tle ni nič absolutnega, ne, oktave, kvinte in ton. Nič ni čisto, kot se reče. To vse mora biti v enem sozvočju. Tukaj ga delam že 40 let, pravzaprav prej bil en drug, ta je pa zeleni 30 let je bil obnovljen, ampak on ima pač tukaj svoj dom in v tem okolju je čudovit, ne.